Top shit. Mislim, karaoke je vodo, veš pa vem. A, karaoke, kva? Karaoke sem že vodo 6-krat ali 5-krat. A, res toliko? Hudo. Kje pa? V Mariboru. Top shit. Živjo, danes se pogovarjava o stand-upu z Žigom Kladoškom. Ja. Mr. Žig s podomače. Mr. Žig s podomače, umetniško ime, jaz tem rečem. Zdaj začne, stari. Od kje imaš ti ta ime v bistvu? Mr. Žig. Mr. Žig. Dejansko, če iskreno povem, sem dobil ta namik v meditaciji. A res ali? Resno, nazivam se. Ko, meditiraš? Meditiram že 1-3 leta. Transcendentalno, kaj drugega? Rekel, bolj zen meditacija, da se odklopiš, potem pa kaj ti pride v glavo, ti pride, ne? Cool. Ko sem bil študent, smo ga bolj pil, zdaj sem pa prišal to na meditacijo, jaz tako rečem, ne? Pa si mu kaj zga majstra, da ti to šraufil? Sem hodil tudi na neke tečaje, tu v Ljubljani. Plačil narbaš celega fukarnarja, ne? Je šlo nekaj denarja, ampak jaz rečem, da to je naložba vase, no. Potem pa knjige, tudi dosti knjig berem različnih za osebno raz pa te zadeve. Ja, imaš te helbuke ali kva? Ja, bolj te, cool. Te zadeve. Ko je ta, ene izmed zadnjih treh si jo prebral, recimo? Z idejo do bogatstva. Nice. Oni Hilka je. Vsejn, kdo je avtor, kaj je osebina? Osebina pač gre se za to, en je analiziral, ne vem, kuk teh bogatašev in dejansko, kaj moraš dejansko ti se imeti, da priješ do nekega bogatstva, ali kak bi temu rekel, no? A svuk je na cash slučajno? To ne, mi je pa cilj, da imam tuk gnara, da lahko delam life i kaj čem. Kuk gnar je prav za to? Odvisno, zdaj, če hočem iti Ameriko, rabim par jurjo, ne? E ne, tako na mesec varianta. A na mesec, ti čisto odvisno, ne vem. Pa hočeš iti Ameriko? Šel bi, ja. Pa tam početi kot turist, ali? Mogoče imam neko iluzijo s filmom, no? Aha. Tako da, jaz mislim, glede tako, ko imam neko predstavo, mislim, da bi bilo fajno. Ja, valjda je fajno. Lahko pa, da bi se mi vse porušil, ne, težko zdaj reči. Stari, se, a ni to point potvat, da v bistvu ja. Ne veš, kaj se ti dogaja, pa hkrati ješ nekaj točno novega. Tak, ja, točno tako, ja. Ok, kje pa kje potvol, ko ni bilo ono tako Morje Hrvaška, pa to, veš? Morje Hrvaška, kje, kje, ja. Ne, kje druzga, veš, tako, ne, a jaz bil kdaj v Bulgariji? V Bulgariji nisem bil, ne. Glede, danes sem eno zem, kje bo v Bulgariji. Nač pamet, ga ti nijem kaj zapojati. Stari še kar nimajo autoceste do Sofije, jebim im. So bolj off-road variante. Ne, stari, jaz sem bil tam dole, ne, v 8, ne vem, koliko let nazaj, to me ne za besedo zdaj držati. In tudi je bil neki rob z gnar v igr, ne, kao, gradimo autoceste. In pač, veš, oni so tudi malo Balkanci, ne. Pač malo žepki, pa zgine, ne. So, v bistvu so kar Balkanci, jaz mislim, no. No, glede na zgodovino, ne, zdaj, če tako gledamo. Ja, daj pustila zdaj to. Lotva se stand-upa. Glih, kar si frišen iz nastopa, tako slija stand-up komiku, kar gre nastopat, leto frizurco, stari, moj fucking žele pjetko uporabljaš. Pa še več naplešiš. Kva, si jo tudi, če nisi? Sem si jo glih, zato se ob strani brijem. Lec se to ob strani, ba jaz sem si jo, ampak jaz se zmeram gledam naravno s to špego, veš. A, to je dobro, ja. Imam oči od spredje, no, ba je. Ja, načeloma tako dela. Stand-up. Ti zelo skrbi za svoj look. A je to zrad stand-upa ali zato, ker je ti je to cool? Pač fajn je, da če si že na odri, da zgledaš nekak, ne? Ker, glej, itak sem samski, pa nikoli ne veš, kjera deklina te bo zahaklala. Ok, a si kdaj nastop v kratkih hlačih? Ja, poletko je bilo vroče, ja. Zakaj pa? je ne, zato, ki je bilo vroče, ne? Fora tem, da pač to se, mislim... Mislim, to se nos polet, ne? Ja, pri nas se nos to... Čez na vodri, ne? Čez na vodri. Fucking crkn, pizda, dolge hlače moš med gor. Pa ne mi reči, da si bil v papučih. To ne, ajde. Valjda da ne, stari, ko bo je unaj krompire gledali direkt, a veš, publik... To je ful važen, drugač pri stand-upi, ne? Publika gleda, a veš, na odr, ne? In ta prva stvar, ki vidi, so tvoje krompirčki, ali kva? To je krbet, ne? Recimo, kude ne biti v papučih, no. No, okay. Okay. Bomo poštevali ta na svet. Glavnem, folk papuče, ne no. Papuče so ja, na plažo, pa po mesti, pa, plažo, pa... pa kroksi. Krokse imaš? Krokse imam, ampak so nek v kleti, tako da po moje so že... Zananivo, ne? Ja, zananivo, bolj tako. Ej, drugače imaš ful lep tale tvoj social media, ne? Social media je kar lep, no. Ja, ne, pizda. Fucking delaš za njega, ne? Mislim, sem kar aktivn, gor moram reči. To je res. Sem kar aktivn že lep čas, kako bi rekel, 1-3 leta, nekaj takega. In a ti to kaj pomaga pri stand-upi? Jaz bi rekel, da ja.
Če ne druga, tudi z videi dobiš neke ideje, ko jih lahko mogoče pol vključiš v kak nastop. Kar hudo. Ja, tak. Ej, ok, ena stvar pri stand-upu je dokaj pomembna in to je, da analiziraš svoj material, ne? Večino folka je nagravžen sebe poslušati, še bolj nagravžen sebe gledati. Ampak ti, ko delaš ta social, nrbrž si ta strah prebrodil. Dejansko, jaz čas najbolj uživam, ko sam ga sebe gledam, pa se še pol smejim poleg. A ja, ne, a, res, si, ne, res, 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 ja. Sam sebi. Čas, kaj tega posnajam, da se pol sam sebi prežim, pa sam sebi polepšam dan. The best, ali? Ne, a, te, res, a kaj tega još pol svoje joke za tem? S tem? Da ven iz videa potegnem joke? Ne, ja, ne, a veš, ko fora tem, da... Aha. Ok, ena izmed čudnih struktur joke, ko pita Boga, kdo se to spolno zihar ne jaz, je to, da pač rečeš nek začetno misel, ne? Uh-huh. Pa rečeš pa, kako bi bilo, če ne bilo tako? In pa začneš filat panče, ne? Ja, čas jaz neki postavim neko situacijo, kak bi izgledali, če bilo to tak. Mislim, da imam ta stil tudi maš, čas. Ne? Ja, maš, to je res, ja. A zgledaj one-liner pisal? Na. A už povedal, ko je one-liner v kamero? Ej, kar se tiče teh... Se veš, ko je one-liner? Stari? One-liner, kaj je to, neka enostavčna poved. Ja, ampak kuk kratki joke, ne? En kratek joke na hiter poveš. Ja. Ker jaz, kar se tiče teh terminov, to sem jaz... Na nuli, ne? Ne, jaz teh terminov glede stand-upa sem jaz na nuli. Punchline, vem kaj je, ko neki glih kontra pride pol ven, ne? Yep. To vem, druga pa res, ne, ne, nisem glede tega. Kako se pa lotiš pisane materijale pol? Kak? To mi kar leti v čas glave, jaz bom rekel. Je valjda, da leti, ja. Ampak... Jaz bom, veš, koliko bom jaz rekel, meni so velikrat rekli, da... Pač, jaz sem bil že čas tak, kako bi rekel, ko sem bil študenti. Recimo, nek klon. Ja. Klon, pač. Čas imam tak dan, da sem lahko cel dan smešen, ne? Ne vem, nočem se hvaliti, ampak... Ja, ja, ja. Pač imaš organsko to ja, vse. Ja, recimo organsko. Jaz rečem, vsak ima nek naravn talent, ne? Pol ga moš pa sam razviti, ne? Stand-up je recimo razvoj tega, kaj nosim vse. Recimo super. Tako, ja. Imaš kaj joku na študentske leta? Imam tudi, ja, imam tudi. Imaš? Imam, kaj povem. Ne, ni treba. Ne, zdaj, a veš, ne, morate prijetno nastop, pa bote slišali. To je to. Tak, to, je ja? To. Fora tem, da stand-up eno stvar, ko rabi, je publika. Publika, obvezno. A veš, če to doma delaš, je dokaj brez veze, ne? Se zagli, zato se mi zdi, ne? Talent, ti, kaj ti hasne, da si ti samo sobi, pa se skozi sebi smi, zato sem pa tudi študiral, ne? Da fajn, ko se kdaj res sam sebi smiš, da še pol drugim daš to energijo. Stari, ti zdaj ko, en let praviš, da stand-upper, ne? En let, ja. Augusta lani sem prvič imel nastop v Krškem. Hudo. Pa si imel iste te joke, a se svetimo po noč, pa to. To ne, to sem imel, kasneje sem pol to dodal. A, lepa. Pa jaz sem slišal, da se v Krškem svetimo, pa sem pol rekel, to je res tak stereotip, ampak se mi zdi, da vse povsod užge, razum v Krškem. Lepa, še dobro, da v Krškem neče ne užge. Ne, ker tako bilo samo. Ker pol bi počeli ne sam dvakrat, trikrat. Černobil, lalala, Fukushima. Aha, a ja, ne, fuck, to je on, drug ste napravimo ta joke, Fukushima, pa... To je imel drug, ja. Kar krut joke v bistvu, lep. Krut, ampak mu paše. Ej, ti bi izkoristil vse svoje potencijale. A si ti kaj pred stand-upom prej se okvarjaš čem drugem, recimo, podobnega odru? Ne, glih to je fora, da nisem imel čist dobenih izkušenj z odrom. Nobene ne. Folklorne skupine, ne. Ansamblov? Razen, ko sem bil mali, ne, ko sem bil star 6-7 let, sem hodil na plesne vaje. Pol smo pa v osnovni šoli pred starši na odri plesali. To je bilo to druga, pa neč. To druga je kar zajeba, ja. Stari, ne? Ja, ampak se to sem sam študiral, ne? Kako bom jaz, ko bom na odri, ne, da me ne bo tam pobrali skupaj, ne? Ampak sem zguro, ne? In glih to je point, da moraš iti proti strahi, ne? Ker če boš ti, ima sem dve možnosti, ali te strah uhromi, ali se pa sooči z njim, pa ga prebiješ. Stari, ja. Dokdaj si imel ta adrenalin na odri, tako, mislim, zdaj ga nimaš več, te vidim, da se zdaj... Zdaj sem že kar domač. Ja. Zdaj sem domač, ja. Kukca je ta srabo za to? Dva nastopa, 27 tavžnih nastopov, nekaj vmes, ne, mislim, da kar po drugem nastopi. A, si se ohladil, spustil rame in rekel, evo, gremo, jaz vam povedal tole. Res je, da sem še živčen, ko so kakve nove fore. Ja. Ker takrat nisem, ne veš, koliko bo izpal pa to, ampak načeloma najbolj mi bije srce takrat tik pred in grem na oder. Valjda. Ja, polko priješ gor, pa nekako zgine to. Mm. Tako da zdaj sem že kar nekako ujel ritem, bi jaz a, tem rekel. A, da bi su grl? Pa mislim, da se mi še ni to naredil, no.
da bi. Ne, to je en izmed teh adrenalinskih ja, film, veš. Ne, ni, nič, da bi kaj opazil takega. Si že kdaj nastopil pred svojimi vrstniki kot stand-uper? Pred vrstniki? Ja, friendi pač. Ja, to pa sem, ja. In? Je bolj zajeban ali menj zajeban, kot pred random publiko v Ljubljani? Dejansko bi rekel, da imaš nekako bolj tis vseb, nočiš jih razočarati. Ja. Vseb, bolj pritisk, ne? Ampak so me pa zmeram fajn podprli in so bili zadovoljni, moram reči. Je zmeram vredi izpali, tako da pol, ko si nekako ritem ujel, aha, se pa ni tako hodil pred tudi znanim folkom, pa pol viš, da lahko tudi fajn uživaš. Fora tem, da ta strah je malo brez veze, ker ja. Tam imaš luksus, oni te poznajo, ne? Mm, ej, še ne, da lahko fucking poveš. Mm. 100,000 stvari pa ti bedno zamiro. To je pa res, ja. To je the best, stari. Zdaj, zdaj živiš v Krškem, ne? V bistvu, a so Ljubljani, med tednom sem v Mariboru. A v Mariboru si? Tako da za vikende grem pa še zmeram naše konce. Kako delaš v Mariboru? Šiht imam. Carsk, to se kar hvali. Imam šiht. Probam delat. Ne moramo tukaj slabo plačati, kukor slabo delam, ne, ja, hecam se. Ja. Jaz rečem, možeš delati tukaj, kukor si plačam, ne. Ne, ampak krati pa stand-up furaš. Krati pa stand-up, Eva, to je pa dobro vprašanje. Kako gre skupi redna služba in stand-up? Gre včas malo težko. Ko si rečem, recimo, da bom po šihti šel nekaj sestavljati, si sfukam kot pas, ne. Se ti res kjer dan sploh ne da in raj preložiš nek drug dan. Ampak moraš res čas zobe stisnat pa iti v to, no. Ja, ja. Ti pa še vsekakor pobere energije, no. Ja, valjda, ja, hvala res. Bogu, ne, se za to splačam. Ja, to je, ja. Sem šihti treba delati. Točno tako. Ampak, okej, okay, ko pa na dopusti, pišeš kje stand-up? Na dopusti? Ali sam uživaš? Veš kaj, letos, ko sem bil na morju, sem dobil ful idej za videe. Tako da sem kar nekaj teh kratkih videov posnel in so ratal. Ful več idej dobim, ker se mi zdi, ko se odklopiš, kar nekrat, jaz se rečem, kanaliziraš. Dobiš ideje, kar letijo. Sploh za te videe, več energije imaš nekak. Sem pa dobil, recimo, pol material kasnej. Kaj sem delal na morju, recimo, ne, ja, v tem smisli. To je dobro. Drugač, Seinfeld, veš Seinfeld? Ja, Seinfeld vem, ker ja. Okay. Seinfeld ima to transcendentalno meditacijo in stari tip tudi fucking je poln energije. In to je delal med, tudi, ko so delali Seinfeld pro show, ne, je vmes malo šel meditirati, pa požar nek sandvič vmes, ko so bili v writer's roomi. Ja, se čist možno. In fora tem, da zdaj še le ne 10 let dela to tudi zjutri, bej, da to neki ful korist, ampak spucaš možgane, ne, to je cool. Meditacija ti pomaga pri pisanju? Bolj pomaga pri tem, da se, kako bi rekel, umiriš od tega, mislim, recimo, ja, ja. Če odiš na šihi, da se nekak, ali pa če ima slab dan, da se umiriš pa spustiš, bolj pa lažje res dejansko začneš ideje dobivati. V tem smisli, na, da se odklopiš, da spucaš tisto težo, kaj imaš na sebi, kako bi povedal. No. In recimo, meni bilo danes ful všeč pri tvojem nastopu to, da nisi jebo tišine. Ne, to pa res... Tišina je cool, gremo dalje. Ja, točno tak. Če folk ne pošteka, ni tvoj problem, njihov problem. To se strinjam, glej, če zgor na odri boš spelo do konca, ne? Moraš. Ne bo se zdaj, druga ti ne ostane, glej, ti si gor stopo, ti greš do cilja, druga ni. Tle danes ste imeli, ne vem, recimo 10 minut, ne, pa vsi ste ja. Se cajt, ne? Ampak ne dober. Vem, nisem se meral, ampak... Ne, tako, ja. Pač ni da se vlekl, ne, sam fucking jemo si zapoved, ful stvari, stari. Ja, to pa dosti, ja. Ja. Kako open micu lahko narediš tako v enem meseci? Enem meseci? Kaj pa vem, imel sem tudi en mesec, ko sem imel 6 nastopov letos. Nice. Aprila je bilo to. Sem imel 6 nastopov, enem meseci in je že bilo kar... Že kar naporno, no. Se mi zdi, da tak meja je glih prava, tak en nastop ali pa dva nastopa na mesec, se mi zdi glih tista prava meja. Ali pa že včas, če imaš recimo na isti lokaciji, ne, nastope drug za drugim, je mogoče malo več razmika ta med. Ne? Zato, da ne govoriš istega materiala. Ja, točno tako, ja. Ok, material je vsebina stand-upa, ne, to je nekaj, kar napišemo oziroma delamo na odri. A ti je ful naroden, če ponavljaš material? Naroden. Mislim, tako, veš, zoporn je sedni grad povedati, eni niste joke v vrst, ne? Je naroden, če veš, da si pred istim folkom, ampak če si na nek, kako bi rekel, nekje na neki lokaciji prvič, ne?
Takrat ti ni. Razvališ. Takrat ti ni. In če greš čez dva tedna na isto lokacijo, kaj pol narediš? Pol bom pa malo obrnil. Drug vrstni red besed. A boš obrnil tudi set? Set je, kako napišeš joke v vrstni red. A boš obrnil set ali ga boš spremenil pa dejansko dal druge zgodbe na ter? A veš, če boš enkrat govoril, no, jaz sem šel na morje in pol, jaz se svetim, ker sem iz Krškega. Boš drugič rekel, jaz se svetim iz Krškega in sem šel na morje, ali boš rekel, jebeš vse skup, pa gremo na nov narediti. Boš rekel, prvene so jabke toliko velike. Ne moreš to skozi vlečiti. Tudi bi spremenil, bolj kot ne cel del, no. Se pravi, da pričakuješ, ja. Če sem na neki lokaciji prvič, bom ti izdal, ko je res užgal. Ne? Če bom pa res tam večkrat, potem pa obvezno treba spremeniti, ker greš sam sep na živce in tudi se ti zdi neumno, ko bo zdaj spet ja hodil z istim materialom. Ja, zakaj pa ne, ne? Mislim, lahko ja tudi, ampak ne. A veš, fora tem, da če gledaš, jaz bil v kakvi glasbeni skupini, den, to glasbeni skupini? To sem se menila, nis bil. Ampak fora tem, da veš band, vat, ne vem, 3 mesece pizda fucking une pit komado, ne? In to jih špila stari v isti vasi, 7-krat zapored. Pa dajo pa Childy Time na ali pa nekaj, kar koli pevc zmore. Samo muska je specifična, ne? E ne, folk prije poslušati ja. Stari nastop, ne? Ja, to je res. Ali, ampak... če gledaš tudi stand-up, ne? To je nastop, ne? To je performance, stari mikrofon, luč, grama. Se mi zdi, da to je skoraj bolj, da je težje na nek način, ne? Ker vse je od tebe odvisen in je drugač. Musko lahko ti 20 let poslušaš eno in isto, pa ti še zmeram fajna. Če boš pa ti 20 let poslušal iste joke, bo pa folk ki dopi... Ja, ne, lahko koneš, lahko kone. Ja, stari, ja. Bolje te kurac novlet, ja. Lahko rečeš do pizdi o džoki. Do pizdla, ja. Do pizditis, mislim, na, ok. Ok, nice. To bi lahko razvil nek džok, ne, v bistvu. Mogoče, ja. Ja, ta ne bila slaba. Bolezni kletvic, ne vem, ok, ja, pusti ja. Se to. Ja, deva drugič. Material se piše, to je tudi ena zelo ključna stvar. Material pišeš doma? V svoji sobi. Ne, mislim tako, a veš, pišeš na telefon, ali ga razpišeš, ali ga pišeš na odru. Dobim ideje, ja. Potem pa zapišem dejansko, kako bi rekel, neke kratke besede, sam na telefon. Se pravi jedro džoka, ne? Jedro džoka, ja. A veš, ker jebe, če napiše sam miza, ne, je dokaj kurac, ne? Moraš še neki poleg mize, ne, miza je lepa, ne, ali pa miza je čista, da veš, da ni osrano. Ja, evo, ja, gremo. A se spomneš, kakih besednih zvez si jih nazadnje shranil? Tako, čisto na random. Zdaj si pomej. Ja, ne, vse v redu. Ne, se to je ful tako on the spot, jebi ga. Ko sem kaj imel? No, ne. Ešte, ti si zdaj nek blackout, ko moraš... Ne, v redu, je narabo, gravo naprej. Šlo gravo na... Sem imam telefon tu, ki lahko pogledam, ne? Ne, poglej, ja, se, na golfamo, stvar, bolje te kurac. Zdaj tako, Žiga bo šel v svojo skrivnostno zakladnico iskat težke zaklade. Recimo... Aha, recimo za varnostnike, ne? Ja. Ko sem si za, ko povej, sem imel za neko foro. Kaj samo gledaš, delaj nekaj, ne? To sem si zapisal, jo. Evo, tako izgleda fucking ideja. In pa jo razpišeš v 2-3 minute ali pa 5 minut, če je dobra. Točno tako, Razpišeš pol, ne? Ti dobiš neko jedro, aha, na tem bi lahko delo, to je ful dober, nekaj se da z tega narediti, lej. Ja, in ja. Se bo, nekaj se bo naredil. To je hudo, ne? Ja, mislim... To je najbolj hudo je, ko še sam ne veš, koga bo, ne? Pol se ti pa fajn zdi, mater, to je pa res dober ratel, ne? Yep. To je najboljši. A ti je slovenščina šlo dobro? Jaz sem imel na maturi slovenščino pogojno 2. Nice, stari. To dejansko sta prvo, ko sem ga vprašal, pizda, veš, pa intervjuje sem cega fuka folka. Pizda, ne vem, slovenščina je zajeben, mislim. Jaz lahko slovnično govorim, če želim. Ne, jebeš to, stari. Ampak jaz imam raje bolj to po domače, to, ko sem... In to si tudi na odri. In tudi na odri, ja. Veš, to je ful važno na svet, bo to, kar si. Ker jaz sem razmišljal, recimo... Dobre, malo si našponen, ne? Malo si bolj stari, prepotenten, veš, pač 27 pirov si spil na mest 3, ne? Mal šraufaš, ne? 27 pirov minus 28 pirov. Dobro, 37 litrov čaja sem spil v tistem večeru in pa nisem šel scati. Čaj sem pa res spil, tako da. Ne, noben ti ne zamira, veš, ampak je treba malo pretiravati na odru. Ampak bo to, kar si, ne? Točno tako. A veš, oziroma bo ta lik, kot ga predstavljaš na odru. A veš, eni imajo like, ne? Eni imajo like, ampak... Ampak ti si to, kar si. Jaz sem to, kar sem, ker jaz bom tako rekel, folk te bo slejko prej poštudiral, da nis naravno, oziroma jaz rečem, da podzavestno začut, da se delaš. Ja. Ker gre se za to, da folk bere energijo na odri.
Cool. Ker nek fo, recimo nek komik lahko pove neko foro, pa ne bo smešna, nek komik bo isto foro povedal, pa bo smešna. Yep. Točno tako, no, jaz tako razmišljam. Stari, in fora ten, da enem, to sem opazil tudi tle v Ljubljani na teh čin-čin in desetka dogodkih nasploh, stari, en folk se reži dejansko komikam, ko nima punchline, ampak sam naredijo ono lalalalala. Ja, točno tako. Stari, in potko folk, ahaha, nič ni bilo smešnega tle, ne me jebat, pizda. Yes. Ampak eni so naravno smešni, veš, ko prije sam na oder, pa se mu smijo, no. Oja, stari, uf. Don smo videli tazga, ta s prekratkem rokem možda, ja. Ker pač neki invalid, super, super nastop, na, pozabil sem, kako mu ime. Jaz nisem celega poslušal, ker sem bil not na toplem, ampak koliko sem pojeli zuni poslušal, je bilo res bomba. Pa folk je poslušal, ne, top shit, naravni. Kaj je že bilo, v Zaguri smo bili Adnan Fezić. Stari, prvič na odru, fucking tip je bil smešen. Ne poznam. Ja, valjda ne poznaš, ja, pizda, prvič na odru. Mislim, od moje sošolke srednje šole mlajš brat. Super dečko, stari. Okay, naravni, se vse, noben ga ne zanima. Ampak to, ne, naravni talenti, stari, prijel na odru in gremo. Cam! Sam je pa tak, ne, da lahko si talent sam, če ne boš to razvijo, lahko te tudi nekdo prehiti, ko ni talent, ampak bo s trdim delom te prehito. Jaz bravo. Tako rečem. Bravo! Stari, da, ti treba. Imaš modrosti Aleša Novaka, ne? Ne vem, če si poslušal njegov intervju, ampak... Tudi sem poslušal, ampak... Ti tako bi prav rekel, to rekel, stari, gurat, stari, ker je do konca treba. Točno, pač, treba iti do konca, jaz rečem, ne se šparat. Bilo ka, lak, ne vem, tu če ti je ših neki najvišji cilj, pa... Lej, ti sem Španij, mogoče boš pa enkrat šef. Valdo? Tako da ja, jaz, treba ostrajati, kaj se... Je tak, ne, jaz rečem, usmerti, poštudiri, kam bi ti rad usmeril energijo in pet pol, saj 90% od tja, ne. Če boš ti nekaj bil 50% tu, 20 tukaj, 30, bo vse posod poprečen, pa nikjer ne boš dober. A, lepa modrost. Tak da, ja. Kaj je že to? Pizda, pozabil sem, nek britanski rek je, master of all, ne, kaj že, ne, se vse en, pozab. Se bom spomnil kasneje. Kako ti pa spomin dela na odru? Kako si zapomniš svojo set listo, recimo? Veš kaj, velikrat se bojim, da bom pozabil. Ne vem, tak zadnji cajt, tik preden grem na odr, sem čas, da sam ne pozabil, veš tist, sam ne pozabil. Ampak pol, ko nekak preden gor na odr, tak naredim pa se vklopim. Pol pa kar gre, no. Ampak imam sen, za rezervo imam kak listek presep. Sam ga nis gledal danes? Ne, danes ga nisem gledal. Stari, dejansko si imel tekoč nastop, še preveč tekoč, ker si bil preveč, stari šnelfajerca, šnelfajerca. Danes sem bil malo prehiter, sem deva, bil. Deva se v pauzah pogovarjati. A si kdaj načrtno delal pauze? Sem, ampak mogoče danes gledal za to nisem, ker sem videl, kak vibe ima publika pred tem, ne vem. Publika je bila, stari, danes zajebena kup, ja, pa, stari, ful. Tam so bili fucking en strojnik, po mojem, ampak je tazga, hodrazga, mislim, redno strojnik, ima par friendov strojnikov, ampak faflali so pizda materno na glas. Sam kaj češ pizdaš, ti na odru in oddelaš svoje. Ja, točno tako, pač druga ti tak ne ostane, ne, ja, ko smo rekli, moraš izgurat. Ja, lahko bi se zabavil z njimi, ne, sam, lahko bi se, sam, jaz mora, nisem še na tem nivoji, da bi, mogoče, lahko bi probal, ampak ti si pulj, ne? Bi ratel ali pa ne bi ratel? Evo, še en dobro vprašanje. A si kdaj doživel heklerje v publik? Zaenkrat ne, no. Fora tem, da ful folka se boji heklene, ne? V Sloveniji imamo ta luksus, da jih je fucking res malo. V bistvu, enkrat je bil en glas na eni gostilni, smo bili v Maribori. In ne, ampak... Dva komika smo bila, pa je en nekaj nazaj. A je ona svoje podjebavo te malo? Nekaj dodajo, ampak smo se pol nekako sporazumela, tako da je šlo vredi skozi. Ker imam izkušnje tudi s karokam, vodenjem karok, tako da tukaj pa moraš biti spontan in sprot, bolj ko ne, neke fore mečeš oziroma na ta način. Ja. Pa na karokah moraš imeti high energy v pičko materno. Ja, tis pa itak, ja. Mislim, je, ni isto, stand-up pa karoke, ampak... A si kdaj probil s high energy nastopati na stand-upi? Ne. Ali kako, čakaj, nisem ne razumel. Ne, high energy, veš, ono na korokah, kakor si in zdaj bomo zapeli še to pesem, da bi bil tako na stand-up, veš. No, ne vem, če bilo to vredi. Je valjda, da ne, ampak bilo pa zabavno. Bilo bi zabavno. In to je cilj nekak stand-upa, da zabavaš ljudi. Ja, se to je cilj. No, bi se pa norca s tega delil, zakaj ni šum benga bita naredil, stari, na to? Nisem te slišal še enega karoke, jaz ga drugače spremljam, stari, fucking cel leđa. Hvala.
Ne, valjda, stari, ste ne, iz desetke se spomnim. Pa se smo dosti, smo skupaj nastopali. Skupaj nastopali, ja. Ja, ne. Ampak tudi tudi, ko sem hodil sam gledat, ne, tudi danes sem sam prišel gledat, stari. In the best, stari. Hvala, hvala. Ampak da bi prav ta high energy dat gor na odr, saj zakuješ dve minutke za en čov. In potli ti rečejo... In zdaj bom povedal eno foro. Ja, aha, pričakujete, ne, jo ne. Ja, ta fora je zelo smešna. Ja. Nope. Cool. Ja, itak da ne, stari. Mogoče bi mogel. Ja. Ne, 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 sad, mislim, to so sami ideje, to so sami ideje. Ta tvoj internetna zgodba. Internetna, ja. Kako hudiče te motivira, da sploh generiraš toliko vsebine? Jezus, no, sem, ne vem. Mislim, a bi rad pozornost ljudi, ne ali pozornost. Bi rad pršel na televizijo, a imaš neko zgodbo odzadi, ali pa sam tako ti je kul to delati? Lej, rdeča nit, jaz sem ful mešane videa na svoji strani, ampak je pa rdeča nit ta, da predstavljaj si videa in smeh. To je, rdeča nit je smeh, tako da kjer bo prišel, gore se bo sprostil. Meni ni point, da bil zdaj neki slavn, to mi sploh ni point, ampak meni je point, da dam fulki svojo energijo, ne? Ker rad nasmijem druge, rad jim dam neki več, kak bi povedal. Ja. Da, lej, ti lak dosti če enem polepšeš dan. Točno. In mu s tem dvigneš energijo in to včas res ful šteje, jaz to rečem, no. Ful. Tako da, moj point je, da dvigujem vibracijo, energijo s temi videi. To je pač cilj. Top shit, star. Ja. Mislim, okej. Okay, kam me bo pa pripeljal, pa ne vem, jaz rečem go with the flow, ne. Sam deli, mogoče bo res se kaj iz tega, kaj več razvil, ampak jaz sem sam konsistenčen, bom temu rekel. Ta energija, stari, to je ful pomembna, ta misl bila še enem polepšaš dan. Fora tem, da šte danes imamo folko publik, ne? Izbrali so cote ženske, ki so šle ven, tipi so dali pač ono ta frišno srajco, ki ni po šihti prešvicana, plačali so 27.000 evrov za pir, ne? Drag pir? Ne, zabavim se, ne, ampak se, ja. Fora tem, da pač so prišli ven in so se prišli smejati. A ni to nekaj najlepšega, da lahko to delaš ljudem? Da podaš to smeh? Itak da je, no. Ker to je neka dodana vrednost, ko danes ful fali, jaz rečem, no. Sploh itak mediji pa to nam možgane pere, tak da neki z nečim drugim treba to spucati, jaz rečem. To je dobro. Tak da stand-up je prav recept. Mislim, jaz sem čas hodil na stand-up sam zato, da si se prišel smejati, stari. Da, veš, ono bullshit, ko imaš od folka čez dan, čez teden, pač priješ na stand-up in se nasmejiš in je fajn. Ker dejansko je, ne, ko se folk smeji, se um izklopi. In dejansko tisti trenutek, ko se res smejiš iz srca, um se izklopi in tisti trenutek pozabiš na vse tegobe. Stari, zelo plemenito si to povejo. Daj mi pove, jaz bil ta smešen v srednji šol ali jaz bil tako bolj zadržan? Pa, mislim, da sem bil skos mogoče, sem bil smešen, no? Bom rekel, sem bil bolj smešen, ko pa resen. Ja. Sem bil bolj smešen, ko resen. Nisem pa nikoli, tako sem rekel, na odri pa to. Nisem nastopil, recimo, v srednji šoli, ampak sem si pa želel na nek način, ampak neki me je držal nazaj, ne vem koga. Stari, sem dobro, se itak si še mlad, stari, ja, bolite kurac. Sem... Fora tem, da si... Stari, ti imaš po mojem zdaj zlata leta, dosti izkušen imaš, da lahko nekaj celo poveš, ne? To je res. Veš, če ti nekdo... Stari, okej, okay, zdaj ne mi zamirti, ne, tle, Tina, ali kaj že, on ta mali stari, fuck, pizda, tip ima dobre joke. Čekaj, to je on, ful mladi, 14 let. 14, ja, on je bil malen, ja. Hud. Ampak stari, če ti 20-letnik pa rečeš, o, jaz imam pa probleme v življenju. Stari 30-letniki, 40-letniki v publik, 50-letniki reče, ajde Miško, da vidimo, da reče tega, jebi se reče in da poslušaj več. Veš, ti si pa glih v tej starosti zdaj, kukar dejansko že videl nekaj življenja. Točno tako. Pa dosti zbrihni, da poveš to pizda na dober način, kar je pomen smešen. To, moraš imeti, če češ biti tudi kot dober komik, moraš imeti res nekaj izkušen za sobo. Ja, valjda. Ker največ dobri for je tudi, da potegneš meni svojega lajfa, ne? Ja, une zjebane situacije, stari. In fora tem, da vse folk ne ve, kot ti govoriš, ne? Mislim, oni vi slišajo zgodbo, ko rečeš, Micka je neki bolj ti kurac, stari. Ja. Veš, v bistvu sebe pucaš. A ti, ti recimo, kar pičaj, bom jaz pa flavom plomes, ja, ja. Recimo, ko kar pišeš material, pa razmišljaš o nastopu. A si predstavljaš ljudi, ko to govorijo, ali to ti govoriš? A veš, una situacija, kukor je recimo to skrški, kukor imaš, ne? Aha.
A to ti govoriš iz sebe, ali to govoriš, kar drugi govorijo? Zelo preprost, a delaš lik iz sebe? Bolj mogoče se postavi neko vlogo. Se glih to, ja, lik, to. Ja, lik. Neko persona, ko ja, govori te stvari, ja, ne? Tak, ja, na nek način. Izmišljen lik čas, ne? Ja. Kak bi bilo v nekem paralelnem vesolju, ne? Ja, ko se ljudje svetli. Pa se dejansko se res svetimo. Ja, smo fotolumiscentni? To je bil drugač zmišljena beseda zdaj, ne? Fotoluminiscenč, ne, jaz. Ni slaba beseda. Odvisno, kako kresničk poješ, ne? Aha. Ja, čist tak, odvisno. Stari, for fuck se klav, da ni zmišljena beseda, dejansko kresnički imajo to. Ne, ti se bilo iminiscenca. V redu, pustimo. Ti tvoji karakteri, kakor jih delaš, ne? Meni izmed tvojih boljših jokov je to, kako na pijane ljudi domov spravljaš. Aha, hvala. Ne, fora ten, da tle, za razliko od ostalih jokov, delaš igro dejansko. Pijanega človeka pobere, pijanem človeka da hlače dol, pijanega človeka v smer kam scati in kam spati. Dejansko se živiš, prej si pa na mikrofoni in to je to. Stari, ta jok ti je en izmed boljših. Mogoče bi mogo res več tega, da je vključim igranja, ker to se meni tudi bolj dopada na nek način. Mislim, ta act-out je zelo važen, ne? Da, mogoče mi to kar leži, ja. Mislim, pa znaš narediti, ne? Mogoče to tudi izkušnje z video pa skeču, ko smo kaj snemali. Mogoče, ja, to bi znal biti. Ček, a še s kom drugem snemal ali si sam za Žiksa delo? Za sebe? Ne, sem tudi sodeloval. Popster, en kolega, ko je imel tudi še ima kanal. In z njim smo kar dosti sodelovali, zdaj pa zaradi obveznosti, ker ima vsak neki. Se je malo drugače pelal, ampak ja, sem sodeloval tudi z drugimi. Mislim, fora tem, da ti tvoji videi ima ful več dosega, kakor pa, a veš, stand-up je tako, da se fucking vozi, ne, iz Krški, iz Maribora spršil stari, 2 ure še bi bil avto za 10 minut. Tvoje video pa fucking iz 2000 folka. Se glih, to sem jaz dosti razmišljal, tudi za naprej. Razmišljam, da bi mogoče še snemal tak, ne vem, dvakrat mesečno neki stand-up video. To ne je slabo. Za YouTube kanal. Ker tak bi veliko več folka bi dosegli, pa mogoče manj teh Mike Open večero, pa tam res 100% nov material, pa veliko tam bolj našopat. Kaj spremljaš Američane? Trumpa? Ne, jebeš Trumpa, stari, to je naš velezet. Ne, Američani mislim o stand-upu, ker nekateri to dejansko že delajo. Veš koga, jaz na splošno ne spremljam neki sploh stand-up komedije. Ne? Res, kar je zanimivo mogoče, ampak... Ne, zelo pogosto, drugač zelo zanimivo, med stand-upari, full folka ne ve, kdo je... A veš, kdo je Steve Martin? No, vidiš. Večino folka ne ve tega, no? Ne vem. Ja, ne, sed, nič ni slabega s tem. Tako da... Ne slabega ni s tem. Ne, pa si ni panik. Ne, to bi uredno ime, ne? Ne, fora tem, da ene je strah, da bi kopirali, ne? A imaš tudi tiki tega? Imam na nek način bolj ten smisel, ker ti včas, kjer ga poslušaš, pa ti pol podzavestno, kdaj vem pride. Uh-huh. In pol ti drugi povejo, to je pa že ta joke bil, ne? Ali se pa ti pol spomneš, fuck, to je že bilo. Jep. Gliz zaradi tega... Ne kradi joku, ne kopira joku. In gliz zaradi tega jaz tudi na nek način nočem neki prejač drugi poslušati. Stari. Ker tudi se mi zdi, če manj druge poslušaš, si vsem bolj nekak na sebe osredotočen, na svojo energijo. In boš res ti prisni, ne? Tiska si ti, no. To je zelo pomembno. Se pravi, ta tvoja energija, to je to, ker si ti na odri, ja, to sem pa gremo. Ja, točno tako, ja. To je top shit, stari. To je to. Recimo, a si... Kjer od slovenskih stand-uparjev ti je 7. najboljši? Veš to tako, da ne v zajebu, kjer ga, ne? Tako, random pove en stand-uparski ime v Sloveniji, te cool. Enko mi je cool. Ja, danes je bil Sašo Staret, lepo vezovalc, njega ne smeš reči, recimo. Pa vem, da ti je najljubši. Aleš Novak pa ti je Vodopivc. Stari, huda sta oba dva. Mrš, kako dela ta material, stari. Ful, ne vem, oba sta mi ful vredi. Grozna sta, stari, izjemno, tukaj fuck off, ni mi jasno. Pa najbolj, per njima se vidi, da sta res tis, kako bi rekel, naravna, res tis sproščena, da sta v svoji energiji. In to je najbolj pomembno, per vsem skupaj, bi jaz rekel, ne. Stari, Vodopivcu joke, kako gre ptiči fukat, ne me jebat, pa Novaku joke, kako vremenske karte, ja. Ne se stari zajebavat. Tisto je men to vremensko. Stari, povec, moj. Ja. Teda, jaz upam, da bo še kak vremen, on bi lahko šel za vremenoslovca.
unrabi trubaslovcev, ima druge že stranske... Lako, ampak to bi bil po moje edini vreme, ko bi se ga splačali poslušati. To je ideja, stari, to je ideja. Ne veš ono, fake news, fake weather. Ne, fake news. Pustimo ti Američane. Že tako je vse fake danes, le. Vse je, danes kaj je podporočili, je tako pol fake. Ja, ni fake, ne. Mislim, pol je naročen, ga drugega pa zmišljeno. Ja, ja. No, se, pa smo tam. Ja, se hecava, gledajte cajtnige, pa ne vem, ko če vas to zanima. Ja. Ampak Odzadi so vici. V življenih humor. V družini ste bili smešni ali ne? Veš koga, jaz sem neka črna ovca v familiji. A, se pravi, ti se ja. Ni smešen, vsi ostali so... Jaz nekako odstopam že od nekdaj po velikosti. Aha, a si prenisk? Previsok. Visok je kukurba drugače. Vsi so ful manjši od mena, mislim ful, ja, so manjši od mena. Jele, si od poštar, jaz to torej. Ja, se to sem že parkrat študiral. Sam fora tem, da sem po fatri ne po matu. Ne, hecam se vače, ne tega razumeti na robe. Glavno, tak, drugač pa odstopam po karakterju, ja. Jaz sem bolj nekaj, kako bi rekel, ostali so bolj zadržan. Jaz sem pa nekako bolj odprt, bolj tak, ampak ja, nisem nič to narobe. Tak da, le, če so trije bolj tak, more pol... en tehnico uravnovesiti, ne? Tako da jaz sem za tri ostale družinske člane. E, a bi povedal, kaj, recimo, se spomneš svojih prvih petih nastopov in ko si se naučil iz tega? Povej v kamero. Da se ne splača preveč sekirati, ker to nič ne spremeni. Je pa res, da pri drugem nastopi sem imel prvi, takrat sem imel prvič, ko sem imel nastop, sem imel zunaj na prostem in je bilo nekako lažje. Drugi nastop sem pa imel prvič not v zaprtem prostori in takrat me je zvijal, slabo mi je bilo. Jaz sem mislil, da me bo bral. Sem že to študiral, mi je res tega treba, ampak lej, šel sem skozi, let sem prebil. Tako da največ sem se naučil, da moraš iti proti strahi, glih to je to, no. Da ne smeš obupati. E, ful lep na svet. Prej sem ti rekel Žiga, zdaj ti mi rekel Mr. Žig, sem najlepša hvala. Hvala lepa, fajn je bilo.